Воруй
Najviši svemogućni Bog, rasvetli moje srce, podari mi pravo viro, trdno upanje i popolno ljubi. Iskreno ponižnost mi daj, razumnost i modrost, da bom kot služabnik zristo spolnjeval tvoje zapovedi. Sonce vsak dan sije in ogriva nam življenje, razsvetljuje poce Kristi, ki te iščejo, Gospod. Za vse zvize in za luno, hvala ti, o moj Gospod, ki so kakor moje sestre, hvala ti, o moj Gospod, na nebo si jih postavi, hvala ti, o moj Gospod, vsem, ki so v tebi. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti za mater zemljo, ki zelišča cvetje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš kruh vsakdani. Za pogumne utrpljenju, hvala ti, o moj Gospod, ki odpuščajo ljubezni, hvala ti, o moj Gospod, daj svoj mir in o Gospod, hvala ti, o moj Gospod, oživljenje sveže mi se. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. I za našo sestro smrt, i odžudim vsak trenutek, a če bom živel ljubezni, dala smisel po življenju. Za ljubezen, ki je v svetu, hvala ti, o moj Gospod, in tvoj dar je vsem ljudem, hvala ti, o moj Gospod, za življenje vse pod krovom, hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Pojem ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, in po meni sem se stvarstvo, hvala ti, o moj Gospod, zahvaljuje ti ponižno, hvala ti, o moj Gospod, ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod.
imena Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Spoštovane gledalke in gledalci, še vedno smo v oddaji Pot poti, smo v župniji Ljubno v Savinji. Lepo pozdravljam tukajšnjo Andrejo Lenko in prosim, da še našim gledalcem oddaje Pot poti tudi predstavi. Ja, moje ime je Andreja Lenko, prihajam iz Ljubnega v Savinji. V župniji Ljubno v Savinji sodelujem kot bralka. Včasih sem sodelovala kot animatorka, danes se pa predstavljamo z mladimi iz Primoža Savinje in pa Tera z Lepo nedeljo oziroma Konstancijo v nedeljo, ki je naš zavetnik. Kaj ti pomeni sodelovanje v procesiji? Sodelovanje mi pomeni veliko lepega, tako verjetno tudi vsem ostalim mladim, da lahko sodelujemo in da se enkrat na lepo pokažemo na lepi nedelji, ki jo organiziramo sami in tudi sami okrasimo cerkev in pa priredimo procesijo. Morda še povabilo za naše manjše gledalce oddaje Pot poti? Ja, mislim, da bi bilo lepo, da ste tudi ostali, se pravi drugi občani in občanke in tudi drugi iz drugih krajev pridejo in ogledajo našo procesijo in lepo nedeljo. Hvala lepo. Sedaj bi poprosil Silo Brglez, da se mi na kratko predstavi. Ja, jaz sem Silo Brglez, sem študent. V župniji Ljubno sodelujem pri pevskem zboru, pri mladinskih sestankih. Sodelovanje v procesu pomeni nekaj lepega, dobrega. Mislim, da bi vsak mlad moral sodelovati v tej procesi in držati tradicijo, da ne propade. Povabi bi pa vse, tudi tujce, da se ogledajo ta lep običaj iz Ljubnega, pa da se odeležijo iz zadnje nedelje v avgustu, pa pridejo pogledati. Točno tako, hvala lepa. Lepo pozdravljam Mihota, prosim ga, da se mi na kratko predstavi. Sem Mihota, stovršnik, doma iz Ljubnega v Savinji, prav tako študent. V župniji sodelujem pri raznih organizacijah, dogodkov, kot je car in nasploh pri nedeljskih svetih mašah na različne načine. Pri procesiji sodelujem pri pripravi dogodka, pri nošenju bander. No, na koncu bi še morda še druge mlade, ki nas sedaj gledajo preko televizijskih ekranov, povabila v ta lep, prijeten konec Slovenije. Ja, povabila z drugih dni, da se ogledajo ta prekrasen dogodek, ki ga na Ljubnem gojimo že več rodov in mogoče tudi na Sveto nedeljo ga pridejo, ker je posebno z Ljubljanske putare. Tako, spoštovani gledalci, vi ste lepo povabljeni in dobrodošli. Tebi pa hvala lepa za pogovor. Sem Marjeta Zagožen, sem dijakinja Škofijske gimnazije. Danes imamo lepo nedeljo, to je Konštancijeva nedelja. Procesija mi pomeni sodelovanje pri tej lepi nedelji, da se mladi še bolj povezujemo in da je to dogodek, ki ga sami mladi pravzaprav pripravljamo. Povabila bi pa vse tudi iz drugih župni, da bi prišli pogledati to našo tradicionalno Konštancijevo nedeljo. Hvala lepa za pogovor. Lepo pozdravljam Boruta, morda bi se nam nakratko predstavil. Sem Borut Budna, prav tako prihajam iz Ljubnega. Sem dijak šolskega centra Celje. Rad igram harmoniko in predvsem sodelujem v naši župniji. V naši župniji sem predvsem aktiven zadnji dve leti kot bralec Božje besede in častilec najsvetejšega. Prav tako sem aktiven z mladimi. Leto smo obiskali kar nekaj vrhov, kot naprimer Stožič, Češko kočo in Raduho. Morda bi še jaz tole izkoristil. Kako pravzaprav vidiš na eni strani Sveto Mašo, lepote gora, planin, to verjetno gre skupaj? Ja, seveda, saj pravi, da je v gorah največja katedrala sveta za Mašo. Morda bi še povabila vse tiste gledalce, ki so z nami preko televizijskih ekranov, k vam na tole lepo procesijo. Ja, predvsem bih rad povabil v molitveni uri in češčenju najsvetejšega, ki je vsak ponedeljek pred Mašo in tudi na našo tradicijo.
svetla nedelja in to kaštancijo. Hvala lepa in vse dobro ti želim. Lepo pozdravljam tukajšnjega župnika. Morda kakšna beseda o procesi, o tem lepem dogodku, ki se dogaja pri vas? Ja, v župniji Ljubno ima že dolgo stoletno tradicijo konstancijske procesije, ko odnesemo tudi najsvetlejše procesije in častimo sveti zakrament, ter tudi nosijo kip svetega Jožefa, kajti kapela v tej cerkvi je zelo lepa, baročni stil, oziroma že skoraj rokoko. Sodelujo pri procesi tučari, oziroma jih navdušujem, da nosijo kip svetega Jožefa prav ljudje, kateri imajo ime v svetem Jožefu. Potem proces seveda sodelujejo vsi razni animatori, voditelji skupin, najbolj pa seveda mladi, ki pripravijo cerkev in organizirajo samo procesijo, vodenje, berejo Božjo besedo, prošnje, berila in tudi potem s ponosom nosi ta bandera in res se veselijo vsako nedeljo, da smejo biti aktivni sodelavci župnije. Morda, preden si naši gledalci še ogledajo tole procesijo, bomo še povabila vse gledalce, kateri so z nami, da morda naslednje leto pridejo, pogledajo, kajti verjamem, da bodo tudi videli ne samo lepote narave, tudi lepo urejene cerkve in tudi tole lepo procesijo. Ja, prav gotovo se hodijo vsem na to procesijo tudi iz Celja in drugih krajev, ker imajo za obljubo, da se pridružijo k prošnji za primerno vreme, da polje dobro obrodi, kajti sveti Konstancije, zavetnik rodnosti, žita, pšenice, vsega, kar človek potrebuje za vsakdani kruh. Gospod župnik Bukloni za pogovor in obilo Božjega blagoslova na vaših življenjskih potrebah. Hvala vam in vsem poslušalcem in gledalcem. Tistemu, ki ga je povabil, pa je govoril,
kadar prirejaš kosilo ali večerjo, ne vabi le ne prijateljev, ne bratov, ne sorodnikov, ne bogatih sosedov, da te morda tudi oni ne povabijo in te povabijo. Nasprotno, kadar prirejaš kosilo, povabi uboge, pohabljene, rome, slepe in blago tebi, ker ti ne morejo povrniti. Povrneno ti bo namreč ob vzkajenju pravičnih. Tu je Kristus o Evangeliji. Hvala ti, Kristus. Dragi mladi, fantje, dekleta, vaši starši, otri, dragi brati in sestre Kristus, razglednico, ki vidite v moji roki, sem sredi avgusta dobil po pošti. Poslal mi jo je tajnik MOMA, Medškofijski odbor za mlade, gospod Gregor Kunaj, ki ima tudi skrb za srečanje mladih ustičnih, posebno za nepoznano. Zakaj vam želim posredovati te misli za razglednice oziroma prebrati? Zato, da bi odrasli, vi mladi fanti in deti, pa otroci, se začeli zavedati odgovornosti, res pomembne odgovornosti, ki jo ima vsak človek, v vsakem trenutku, v vsakem kraju, naj bo doma, na izletu, v šoli, na cesti, planina, na morju, med procesijo in pri sveti maši. Gregor piše, spoštovani gospod župnik Martin, odkot pozna moje ime, ne vem, najbolj še vprašal pate Frančiškane na Brezija, ker me res se poznajo in nadaljuje. Sreda, 11. august, God svete Klare, ste mi skupaj s svojimi mladimi pri Mariji Pomage na Brezjav prav polepšali. Že tako lep dan, poln dan. Tudi sam sem, kakor vi, dan preživel v gorah in ga končno zaključil pri Mariji na Brezjav. Zakaj vam to pišem? Rad bi vam izrekel besedo hvala, ker ste se svetaščico mladi podali v ribe, jim dali novo izkušnjo počitnikovanja. Predvsem pa zato, da vam ni bilo škoda časa za, narekovajo, samo 6 mladih. Še 4 so sicer misli iti, ampak bi nas bilo zelo takrat 10. Ob tem sem potrjen, da ni v krizi v cerkvi na slovenskem mladina, ampak tisti duhovniki, ki se samo s peščico mladih ne podajo novim izzivom naproti. Mladim pa hvala za tako lepo sodelovanje pri maši. Res sem bil prijetno presrečen in vesel, da smo se srečali. Vse dobro in zdrav vsem. Veselje mi bo se še kdaj srečati z vami. Gregor Kunaj, tajnik MOM, društva SKAM. Ob strani je dopis. Vsekakor pa dobro došli v stični 18. septembra. Torej, mladi, tudi jaz vas danes, na Konstanco nedeljo, vabim, da se v kaj večjem številu odločite za sodelovanje v stični, pa če vas bo le 6, ste še kako dobro došli, ko lahko nekomu polepšate dan. Mislim, da ste začutili utrip vsebine tega kratkega pisma. Thank you.
našo daritev. Gospod Bog, posveti prinesene darove, da nas bo razvela tista ljubezen do Tebe, s katero se Ti, Konstanci, premaga vse telesne muke, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z Vama. Človeški nemoči kaže svojo Božjo moč in slabotne sile krepiš za naše vključevanje. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, zato te združeni z angeli v nebesi, na zemlji vedno sedimo in tvojemu veličastu nenehno pojemo.
pamet, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, popolni blaženega upanja pričakujemo. Drugi veličastni prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus svojim apostolom se rekel, mir vam za poštinstvo, mir vam dan, ne gre na naše greke, ampak na vero svoje cerkve, potrdil mir in ne bodi po polni edinosti, da se izpolni tvoja volja in živiš in prveš v inkomaj. Gospod, mir, na 19. Amen. Hvala vsem mladim, ki so se prizadevali, da bi bil dan čim večji.
najlepši. In seveda, hvala Bogu Krušniku, ki je letos prevzel vso skrb in si vzel prosti čas za organizacijo. Procesijo bomo zakrižamo štiri oltarje, ki smo jih pripravili. Poklonimo se Bogu, da se mu zahvalimo za vse, kar je zgodilo za nas. Thank you.